Lepo pozdravljeni. V zadnjem tednu dni so v Mariborskem domu Danice Vogrinec opravili skupno 340 testiranj na okužbo COVID-19. Pri tem so potrdili dve novi okužbi pri stanovalcih in eno novo okužbo pri zaposlenih. Po ocenah direktorja Marka Slaviča je to nov dokaz, da so v tem domu za starostnike uspeli zajeziti širjenje tega virusa. Ob uspehu pri omejevanju širjenja epidemije, ki je posledica vseh sprejetih ukrepov in enormnega truda in naporov zaposlenih sodelavcev, se vsem stanovalcem in svojcem iskreno zahvaljujemo za vso podporo in dobre misli, ki smo jih v zadnjih tednih prejeli, pa je v današnjem sporočilu za javnost zapisal Slavič. Včeraj so ob opravljenih 2899 testih na novi koronavirus potrdili 175 okužb, kar predstavlja 6,04 pozitivnih testov. Umrla sta dva bolnika s COVID-19. Zaradi te bolezni se v bolnišnicah zdravi 86 oseb, 15 jih je na intenzivni negi. Že tri okužbe so potrdili tudi v članski rokometni ekipi Gorenje Velenje. Ostali člani ostajajo v karanteni do naslednjega tedna. Sicer pa so v sredo največ okužb potrdili v starostni skupini od 35 do 44 let, in sicer 41. Dve manj sta bili potrjeni v starostni skupini od 45 do 54 let. Med starimi od 25 do 34 let je bilo zabeleženih 29 okužb, v skupini od 55 do 64 let pa 21. V starostni skupini od 15 do 24 so odkrili 15 novih okužb, tri manj pa v starostni skupini od 65 do 74 let. Po pet okužb je bilo v starostnih skupinah 75 do 84 in od 5 do 14 let, ter 8 pri starejših od 85 let. Tudi v sredo pa je bilo največ okužb v Ljubljani 20, ostajajo pa tudi drugod po državi. Predsednik republike Borut Pahor je bil gostitelj srečanja članov pripravljalnega odbora 27. kongresa Zveze za mednarodni šport za vse TAFISA, ki bo potekal čez leto dni. Zbrane je nagovoril tudi generalni sekretar TAFISA Wolfgang Baumann. Kaj pa ga je v Sloveniji presenetilo in zakaj je telesna aktivnost pomembna, si poglejmo v izjavah. In oktober next year, 6 to 10 of October, Slovenia will have two capitals. There will be Ljubljana for the country of Slovenia, and there will be Portoroz for the global sport for all movement. Portoroz will present the global stage for the sport for all community, and we are expecting more than 700 participants from some 100 countries. It's amazing for me to see how closely connected in partnership and harmony people in Slovenia are working for the benefit of their people through the promotion of sport and also in particular sport for all. 1 year ago, I would have started my short speech with what are the main challenges the world has to face right now. I would have named three of them: global warming, increase of terrorism, and growth of obesity and physical inactivity. We need physical activity to fight COVID, because if we also close down schools and sport clubs and open spaces for people to practice, then we are making a mistake. And I'm very happy that apparently in Slovenia politicians are so smart that they can distinguish, that they do understand what is at stake, and at the same time understand that we cannot give up on the promotion of physical activity. Zdaj pa poglejmo še k študentom. Na višješolskih in visokošolskih zavodih se začenja novo študijsko leto, ki pa bo zaradi COVID-19 precej drugačno. Tudi tradicionalnih dobrodošlic z brucem, ki jih vsako leto pripravljajo univerze, tokrat ne bo. Jih pa pripravljajo fakultete in študentske organizacije. Zaradi izpada pomembnega dela socializacije, ki ga je povzročil prenos dela na študij na daljavo, so sicer za bruce razširili nabor spoznavnih aktivnosti na daljše obdobje.
Zanje so pripravili delavnice v manjših skupinah do 25 študentov, na katerih se bodo podrobneje seznanili s 17 cilji trajnostnega razvoja Združenih narodov. Druženje in medsebojno spoznavanje študentov ob sočasnem obiskovanju predava na daljavo in vaj v živo bo po navedbah fakultete olajšalo morebitne težave z nadaljevanjem študija v primeru prehoda na daljavo ob morebitnem poslabšanju epidemiološke slike v državi. Policisti policijske postaje Krško pa so v sredo med opravljanjem nalog varovanja državne meje v naselju Dolžce ustavili osebni avtomobil čeških registrskih znakov. Med postopkom so policisti ugotovili, da voznik, sicer državljan Ukrajine, prevaža 6 tujcev, ki so predtem nezakonito prestopili državno mejo. Ukrajincu so oduzeli prostost, kot so danes sporočili z policijske uprave Novo mesto, so bili 4 tujci v vozilu, 2 pa v prtljažniku. Policisti so avtomobil zasegli, ukrajinskega voznika pa bodo s kazensko ovadbo privedli pred preiskovalnega sodnika zaradi kaznivega dejanja prepovedanega prehajanja meje ali ozemlja države. Policijski postopki z državljanom Sirije in 5 državljani Egipta pa še potekajo. Poglejmo še, kakšno vreme nas čaka. Danes se bo v zahodnih krajih pooblačilo. Ponekod bo rahlo deževalo. Jutri bo na vzhodu suho, drugod oblačno z občasnim dežjem. Pihal bo južni veter. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Jutri bo v vzhodnih krajih večinoma suho, predvsem v Prekmurju bo še dokaj sončno. Drugod bo oblačno, občasno bo deževalo. Pihal bo južni do jugozahodni veter, ob morju se bo krepil jugo. V soboto bo sprva deževalo predvsem v zahodni polovici Slovenije. Popoldne se bodo padavine razširile nad vso državo, vmes bodo tudi nevihte. Veter južnih smeri se bo okrepil. Zvečer bo dež od zahoda ponehal. V nedeljo bo na vzhodu suho, drugod bo občasno deževalo. Nekoliko hladneje bo. Ponekod bo še pihal jugozahodnik. Gledali ste novice, drage gledalke, dragi gledalci. Ostanite v naši družbi in lepo pozdravljeni.